Imamo v gosteh gospo Alenko Puhar, ki v naši sredi prisrčno pozdravljam, časnikarko, izobraženko, prevajalko, publicistko in urednico, komentatorko, aktivistko na področju človekovih pravic, ena izmed protagonistov slovenske demokratizacije in osamosvojitve. Pa bi srčno pozdravljala, gospa Alenko, hvala lepa, da ste se odzvali našemu povabilu. Večer pa bo vodil časnikar Ivo Jevnikar, odgovorni urednik časnikarskega oddelka deželnega sedeža Maj. Prisrčno pozdravljen in hvala, da ste sprejeli naše vabilo. Predajam besedo. Ja. Najlepša hvala prirediteljem in seveda vsem vam, ki ste naravnost napolnili to dvorišče, kljub temu, da smo rekli, ma kdo bo v tej veliki vročini, ki nas tako marta, sploh se spravljal iz hiše, ampak zdaj je prijetno tukaj pod lipami, lepo pozdravljena Alenka, jaz jo bom tikal, ker se poznava iz prejšnjega stoletja, je spadlo malo čudno, če bi se vikala. Torej, Alenka Puhar je bila 24. oktober 2013 že gost srečanja pod lipami. Sicer v dvorani, ampak v tej seriji srečanj. Takrat pa je bila voditeljica srečanja z Andrejem Aplencem. Govor je bil o golem otoku in drugih žalostnih zgodbah. Tokrat je pa ona protagonistka v spredju. Ko je februarja obhajala neki življenjski vilej in so jo v Ljubljani presenetili s tem, da so jo zvabili na nek intervju ali pogovor, ne vem kaj, v hišo književnosti ali literature, ne? Potem se odprejo vrata, je bila polna dvorana, ampak, kar je bilo značilno, polna dvorana med sabo zelo različnih ljudi, po starosti, po usmirjenosti in tako dalje, zelo različni prijatelji, kolegi, znanci, ki so želeli svojo prisotnost poudariti, kako jih je svojo osebnostjo in svojim delom obogatila. In kako je obogatila vso slovensko družbo, naše javno mnenje in to na različnih področjih. Alenka Puhar je diplomirala iz anglistike in primerjalne književnosti. V 80-ih letih pa je študirala psihozgodovino, to nam bo povedala, kaj točno pomeni, v stiku z zelo znanim ameriškim strokovnjakom. Korenine prefinjenega umetniškega čuta, ki ga vse skozi izkazuje, bi morda lahko iskali pri očetu, slikarju Francetu Miheliču. Občutljivost za ravnanje s človekom, zlasti z otroki, pa verjetno pri mami, ki je bila ob pedagoškem delu tudi sama časnikarka. A svojo podobo, kot vemo, človek v glavnem klesa sam s svojimi odločitvami, svojimi pozitivnimi in negativnimi izkušnjami. In prvo vprašanje bi se dotikalo ravno teh osebnosti, kako se je tvoja osebnost in tvoje izbire, kako so se v času oblikovale. Kako si se v svinčenih letih, ti, ki si se rodila partizanskim staršem na tako imenovanem osvobojenem ozemlju Bele krajine, ki si delala v časopisni hiši Delo, ki ni bila ravno disidentska hiša, znašla med znanilci slovenske pomladi, torej demokratizacije, ki je potem privedla tudi do osamosvojitve. Kako je lahko Udba januarja 1985 o tebi zapisala, kar bom zdaj prebral iz knjige Igorja Omerze, veliki in dolgi pohod nove revije. Omerza bo gost tukaj pod lipami 30. julija, ravno s to knjigo. In na strani 154 lahko beremo iz letnega poročila Udbe. Kot osrednja osebnost v strukturi meščanske desnice se je v letu 1984 uveljavila Alenka Puhar, ki je izstopala tudi zaradi svoje agresivnosti in sovražnosti. Po začetnem angažiranju lepi pri peticiji za ukinitev smrtne kazni, akcija zbiranja podpisov je tekla še v prvem mesecu leta 1984, in v skupini tako imenovanih alternativnih novinarjev, ki je prav tako še aktivno delovalo v prvem mesecu 1984, se je po beograjskih dogodkih, takrat je šlo za en proces proti šestim meščanskim desničarjem, kot sem pravili,
Uveljavila se kot pobudnik in gonilna sila skoraj vseh solidarnostnih akcij meščanske desnice v Sloveniji z beograjsko skupino obtoženih pripadnikov meščanske desnice. Tako je ona avtor dveh peticij in novoletnega voščila, s provokativnimi nastopi je sodelovala na raznih tribunah in simpozijih, izredno dobre stike navezala s somišljeniki v Beogradu, predlagala za odvetnika tudi Draga Demšarja in tako dalje. V letu 1984 je Alenka Puhar postala tudi član uredniškega odbora Nove revije. Zelo pomembna pa je bila njena vloga tudi pri populariziranju Orwellove knjige 1984, katere prva javka je bila. Torej, kako je tvoja pot segla do tega, da postaneš taka huda predstavnica meščanske desnice? Hvala, Ivo. Dobar večer, drage gospe, dobar večer, dragi gospodje. Ja, zdaj, kaj pa človeku ostane, kadar takole obtožbo zasliš? Zdaj se moram tukaj braniti, kakor pred tribunalom. Upam, da to niso poslednji dnevi Sokrata. Glejte, to, kar ste brali, je udbovsko poročilo o meni. Nastalo je pač z intenzivnim nadzorom, ki ga je ta politična policija imela nad vsemi, ki so majhen štrleli kot sivega pospečja. Jaz sem bila zelo začudena, ko sem to prebrala, ko ne bi o sebi nikdar rekla, da sem bila kakšna zelo vodilna in pomembna oseba. Zelo sem pa jezna in užaljena nad to kvalifikacijo meščanske desničarke. Ne vem. Jaz sem huda nasprotnica tega tipa zmerjanja v Sloveniji, kdo je levičar, kdo je desničar. Jaz se ne bi sama sebe, ko bi se morala opisati, nikdar opisala kot desničarko. In nasprotujem temu, da se še danes nekritično in slepo ponavlja neke etikete, ki si jih je izmislila politična policija, ene marksistične ali kvazi marksistične komunistične partije. Prav užaljena sem, da je to pri nas še zmeraj v tretjem tisočletju 2015 še zmeraj popolnoma sprejemljiva in veljavna metoda razporejanja in predalčkanja in diagnosticiranja ljudi. Da bom pa to na ta način ilustrirala. Ko bi recimo tale spis, ki ga je Udba naredila v meni, prevedel v angleščino pač kot najbolj razširjeni pogovorni jezik danes in bi s tem šli po zahodnji Evropi, ne? Recimo v Nemčiji, ne? Pa bi začeli razkladati, da je ta pa ta oseba, ena črna desničarka, zato, ker se zavzema za svobodo tiska, ker je nasproti smrtni, nasprotuje smrtni kazni, ker je prevedla Orwella in zdaj govori uprit tej knjigi, ker podpisuje peticije za proti sodnemu pregonu takih in takih ljudi, a ne? Mislim, da se bi vam smejali, vsaj ljudje, ki uživajo v mojih očeh neko visoko oceno zaradi intelektualnih zmožnosti in poštenosti, bi se smejali temu, da kakšni so kriteriji za opredeljevanje desničarstva. Ne? Verjeten bi prej rekel, da je pa to izrazito leva oseba, ne? Če se zavzema za svobodo tiska in besede in nasprotuje smrtni kazni in tako dalje in tako dalje. No, ampak pri nas, se pravi v Sloveniji, to ne velja, ne? In so vsi še zmeri popolnoma srečni in zadovoljni, da lahko opravljajo s kategorijalnim aparatom, ki si ga je izmislila Udba s svojimi, prostite, prav dvomljivimi intelektualnimi sposobnostmi. Ne? K
Kako si doživljala začetek slovenske pomladi? Se je tudi v tvoji službi, ti si Orwella vendarle pregledala za neko založbo, je nekdo sprejel to? Ja. Ne? Moram reči, ja. Ne, jaz sem zmeri živela tako poleg službenega življenja še eno postransko življenje, še eno drugo življenje in to z mojo službo ni imel veliko pravka. Lahko recimo ilustriram to, da sem, torej Orwell 1984, ta črna utopija, je moj prvi knjižni prevod, torej prevod, ki je šel v knjigi. Drugač sem prevajala za razne revije že prej. In ta knjiga je pač uživala eno tiho slavo. O njej ni bilo nikdar nobene tiskovne konference, nobenega javnega besedovanja. To takrat v Sloveniji sploh ni eksistiralo, ta tip javnega nastopanja ni eksistiralo. Ne? Skratka, uživala sem eno tako tiho slavo, daj pa tisto, kaj to je, to je, to je. No, tako. To so ljudje tako privatno govorila. Ne? Sem pa poskušala v tistem času prevesti še kakšne zanimive knjige. Torej Orwell je šel pri Mladinski knjigi po zaslugi Mire Mihelič. Poskušala sem pa spraviti v tisk in sem že prevedla tudi eno izjemno zanimivo knjigo, to je Umor Trockega. Ki pa jo je bila pripravljena izdat založba Dela. Delo je imelo v svoji zgodovini večkrat kakšno knjižno zbirko. Občasno so tam izhajale zelo zanimive knjige. In na začetku 70-ih let se je Viki Blažič, moj kolega, lani umrli znameniti publicist, se je Viki Blažič zelo, zelo trudil, da bi tej knjižni zbirki Dela dal neke politične ostrine. In je išlo tam nekaj prav, prav dobrih knjig, med drugim Vauhnik, pa London, Arthur London, Priznanje, to je bila nekoč znamenita knjiga o stalinističnih procesih na Češko-Slovaškem. No, skratka, ko je glavni urednik te založbe bral, dobil na mizo moj prevod Umora Trockega, je bil ves zelen od jeze in me je poklical in mi je pokazal tekst, ki je bil grozno ščrtan, da je to antikomunistična literatura, kaj si jaz mislim, kako sem ga krok prinesla, da tega od mene ni pričakoval in tako dalje in tako dalje. Jaz sem stala vsa preplašena in zelena tam pred njima. Ne? In spomnim še, da sem je pol v trenutku, sem se mu kar zasmilila pa rekel, no, se nisi ti kriva, ne? Češ, ti si blada in neumna, ne? Ampak ta dva recenzenta, ki sta mi to ponudila. Skratka, v hiši Delo je bilo marsikaj, kar sem hotela početi, nesprejemljivo, medtem ko se je kje drugje dal kaj več dosežiti. Potem nastopi nova revija. Kako se znajdeš v tej druščini? Ja, v tej druščini se najdem iz obupa pa iz čistega veselja. Iz obupa nad tem, ker mi je bilo skrajno mučno biti novinarka v tistem svetu in ponavljati nenehno iste grozne fraze samoupravne in se iti neko tozdiranje in samoupravno organiziranje in odločanje, skratka, en popoln larifari. In ko sem slišala, da se pripravlja nova revija, sem jo seveda takoj naročila in spremljala sem tudi iz ozadja ta strahovit boj za to, da bi ta revija smela izhajati. Sem in tja sem tudi kot urednica Sobotne priloge takrat kaj malega naredila, kar se mi je potem
za to, da bi prej išla, kar se mi je potem maščevalo, mene so odstavili. No, kakorkoli, ta možnost, ki se je ponudila z novo revijo, pravzaprav kar težko upišem to vzhičanje, da je človek lahko nekaj svobodno napisal, nekaj avtentičnega, nekaj tistega, kar je zares mislil in da je to nekdo prebral in se mu je zdelo zanimivo in fajn in je rekel, krasno, bomo objavili, te še kaj napiš. To je, veste, v tistih časih, ne, svoboda je bil to velik dogodek. In sem torej z veseljem začela zahajati na novo revijo, z veseljem sem vsake tog časa kaj napisala, torej kaj takega, kar mi drugi ne bi, torej v službi sploh ne bi objavila, ne. In vstopila v ta krog, kjer so potekale zelo zanimive debate, zelo odkrite, in kjer smo drug drugega, no, spodbujali. Če človek toliko let živi v eni nesvobodi, ko zmeri desetkrat premisli, a bo kaj rekel ali ne bo rekel, a ne, pa kdo ga bo zaradi tega kako kaznoval ali je okregel, potem mu je veliko veselje in veliko zadoščenje, da se lahko kdaj svobodno in odkrito pogovarja in da enostavno čuti, kako se mu, bom rekla, kar možganska kapaciteta veča. Resnično, to je veliko doživetje. Korak do odbora za varstvo človekovih pravic je bil potem naraven v času, ko je prišla do aretacij, do procesa in podobno. Jaz sem sodelovala že prej v različnih akcijah. Se ste videli, da je za leto 84 že UDBA ugotavljala, da pač pišem in podpisujem neke peticije, zbirala sem podpise za najrazličnejše zadeve v obrambo raznih stvari. Res je tudi, namreč to bi še rekla, tisto, kar je prej Ivo bral s te moje karakteristiki, to vse v resnici drži, to sem v resnici vse počela, tukaj ni izmišljotina. Res je tudi, da sem jaz tista oseba, ki je našuntala Draga Demšarja, da se je lotil obrambe političnih zapornikov. To sem naredila po pogovoru z enim znamenitim beograjskim advokatom. Mimo je bilo Srđa Popović, ki me je enkrat na enem klepetu v Beogradu tako malo prijateljsko upozoril, da se mu zdi, da se pripravljajo razne zaustritve, in da bi bilo dobro, če mislimo na to, kdo nas bo branil. In on je bil tudi v nasprotju z mnogimi, torej Srđa Popović, je bil v nasprotju z mnogimi svojimi rojaki izrazito nenacionalistično naravnan in je želel, da v procesu proti šesterici, to je bil en znamenit proces, ki je sledil aretacijam na eni svobodni univerzi, tako imenovani svobodni univerzi, v enem privatnem stanovanju, da bi te ljudi branila ekipa advokatov iz vseh delov Jugoslavije, ali pa vsaj iz treh, se pravi, poleg enega Srba, še kakšen Hrvat in kakšen Slovenc. Iz istega razloga je, to je po svoje še bolj zanimivo, čeprav ne vem, ali to sodi v kontekst, ampak vendarle, Srđa Popović je iz enakega razloga branil Artukovića. To je en visok ustaški funkcionar, ki ga je Amerika vrnila Jugoslaviji po dolgem prizadevanju. In so mu sodili v Zagrebu. To so danes že tako rekoč pozabljene zgodbe. Ampak da vidite, Srđa Popović je trdil, da v pravni državi mora imeti vsak še tako zavržen zločinc oziroma
ustaš, nacist, fašist, karkoli, mora imeti dobrega odvetnika, dobrega branilca in da bi bilo za vselo Jugoslavije koristno, ko ne bi samo Hrvati branili hrvaškega ustaša, ampak tudi kakšen Srb in je to delo. No, kakorkoli, malo dlje sem zašla, malo daleč sem zašla, ampak skratka, v 80-ih letih je bilo več poskusov, da bi organizirali kakšno obrambo, torej kakšen odbor za za človekove pravice. Jaz sem v več takih poskusih sodelovala, tako da, ko so zaprli Janeza Janšo in Borčnarja in tako dalje, te štiri, so bile že pravzaprav razne skupine, tako rekoč, pripravljene, v nizkem štartu bomo rekla, ne. Tako da je bilo potem ustanavljanje tega odbora sorazmerno čez noč vzpostavljeno in zagnano in smo delali 120 na uro in smo v enem letu marsikaj spremenili. No, kako danes gledaš na tista leta slovenske pomladi? To so bila leta navdušenja, velikih upov, ki so jim sledila tudi razočaranja potem, če danes po 25 letih gledamo. Glej, v tistem odboru je tako približno po enem letu že prihajalo do raznih takih razhajanja, ne, ker se je bilo treba odločati o celi vrsti stvari, o katerih smo imeli zelo različno mnenje. Ne. In to se je v živo pokazalo potem, ko smo si nekako izborili pravico do strankarskega pluralizma, se pravi pravico do svobodnih volitev. A veste, čim začnete to delati, je popolnoma jasno, da se morajo zdaj stranke opredeliti, ne vem, do enih stotih vprašanj, a si za, a si proti, a smo za, a smo za. In skratka, to je teren, na katerem se potem začnejo prepiri, a ne? In so se tudi začeli prepiri. Ker nenadoma se izkaže, da si morajo stranke izdelati neke poglede o, ne vem, privatizaciji, o tem, kakšno gospodarstvo hočemo, o tem, kaj mislimo o homoseksualcih in njihovih pravicah. Skratka, o celem dolgem nizu stvari in jasno o spravi in o pokoljih in teh zadevah, odnosu do pretekle zgodovine in tako naprej. Potem so se začeli razni prepiri in loputanje z vrati in tako dalje in tako dalje. Ne? No, jaz sem v tem procesu hitro ugotovila, da jaz za politiko nimam nobenega pravega veselja, da se meni tega ne da početi. In sem odklonila možnost, da bi kandidirala za kakršnokoli pomembno funkcijo oziroma parlament ali karkoli. Mnogi ljudje so me potem spraševali tako malo, ne, pa kako to, da niti nisi, ne, ne. Jaz vem, da zato nimam talenta in veselja in pika, ne, in zakaj bi se s tem ukvarjala. Cela vrsta ljudi je to ugotovila malo pozno, ne. so žalje. Zdaj, enimi so mi to šteli dobro, da nisem šla v politiko, če šta, si imela dober nos, pa si zgodi ugotovila, ne, kaj, ja. Moramo povedati, da me je pa cela vrsta ljudi tudi zelo ozmerjala, takrat, ko sem se tako odločila, ne. Eden je vpil name, da mi ve, babe, ne boste nikdar več govorile, da ne morete v politiko, ne, skratka, no, tako. vse sort očitki so bili, ampak, okej, mislim, še danes vem, da to enostavno ni moj svet, ne. Med drugim tudi zato, to pa moram čisto odkrito povedati, ker imam zelo malo mačjega v svojem karakterju.
In politiki, veste, če hočejo biti izvoljeni, se morajo pač malo prizvet ljudem, pa pofirati voljivcem, pa smehljati, takrat, ko se jim ne da, pa v roke segati, pa pred vsakim govorom razmisliti, s čem bojo osvojili množico, kaj jih bo pa odbilo in tako dalje in tako dalje. In jaz sem si rekla, pa zakaj toliko let sem čakala, da bom svobodna oseba, zdaj se bom pa pustila na ta način zreducirati na eno, na eno politično osebo, ki pač hodi po mili slovenski zemlji in razlaga prednosti svoje stranke in tako dalje. Ne, jaz tega ne moram in nočem in ne bom. Kot svobodna, svobodno misleča intelektualka in publicistka, pa si ves čas seveda sledila temu, kaj se dogaja, in tudi kritično komentirala. Če bi recimo danes morala enemu tujcu v par minutah povedati, kaj vsega je slovenski narod doživel od leta, ne vem, 84, če vzamemo tisto poročilo, pa do danes, ne? Kako bi rekla, kaj se je zgodilo z našim narodom? V 80-ih letih je bil fenomenalen in fantastičen zagon, poln enih izjemnih dosežkov v sorazmerno kratkem času. In potem so se zgodile svobodne volitve, na katerih se je izkazalo, da je pravzaprav za velike spremembe samo polovica, včasih slabša, včasih malo večja polovica Slovencev, medtem ko druga slaba ali dobra polovica, odvisno kaj štejete, pravzaprav ne bi kaj zelo velikega spreminjala. Na to je dobila oblast v roke ena vlada, ki se je trudila biti zelo konciliantna. Vse drznejše poteze je zavračala, ker se je bala, kakšna bo usoda tega naroda v izločevanju iz Jugoslavije. Ta strah je bil neizmeren in je, moram reči, da ga po svoje razumem. No, ampak tudi potem se je pokazalo, da je v tej Demosovi vladi in v tej Demosovi koaliciji o nekaterih bistvenih stvarih obstajajo tako različna mnenja, da so se sklenili enostavno razpustiti in so brez volitev predali oblast LDS-u, ki je bil pač malo mlajša varianta in predelana varianta komunistične partije in ki je poskrbel predvsem za to, da so te socialistični mladinci in stari komunisti v nekakšni neformalni, včasih pa tudi v formalni koaliciji poskrbeli za to, da bi se jim dobro godilo. In se jim je. In to so dost dober pelal, opremljeni z raznimi velikimi frazami o svojem levičarstvu, a ne? Tega levičarstva jim pravzaprav ni bilo treba nikdar kaj zelo dokazati, ker se je pri nas je samo umevno, da če se označiš za levičarja, si levičar, a ne? In imaš tudi pravico vse te druge zmerjati z desničarji in tako naprej. Skratka, prišlo je do ene vladavine, kjer je strankarstvo sicer, strankarski sistem, večstrankarski pluralizem sicer formalno priznan, ampak vsi, ki niso v pravih strankah, so avtomatično sumljivi in vredni prezira in pregona. Vsi drugi smo bili pri tem nekoliko naivni in smo podcenjevali moč vsega tega sistema, vse te infrastrukture družbene, ne?
tega preprostega dejstva, da so imeli ti ljudje v rokah večino industrije, banke, finančne vzvode, tisk seveda. Jaz sem bila zmeraj v delu izraziti manjšini. Jaz in še kdo meni podoben, ne? Vse ključne položaje so zasedali ljudje, ki so bili bivši ali še naprej člani partije in ki so ravnali v skladu s tem. Kar pomeni za teme, ki mene zanimajo, da so mi recimo kar naprej očitali, ne, pri vsakem te drugem članku recimo, ne, pa kaj se s tem ukvarjaš, pa to je brcanje v mrtvega leva, pa ta sistem je propadel, smo se ga znebili, kaj zdaj rineš zmeri v to, ne, to je bilo večno. Če že ni bil mrtv lev, je bil pa mrtv volk, ali pa mislim ena mrtva žival, skratka ena crkovina. Zmeraj znova se je izkazalo, da je to treba enostavno pustiti in se ukvarjati z bolj prijaznimi, vsakdanjimi in nekonfliktnimi temami. Ti pa si in še vedno ustrajaš pri tem, da je treba razčiščevati take teme. In te privlačijo tudi zlasti zamolčani, zavrženi liki iz naše preteklosti in tudi po preteklosti. Če gledamo recimo v ta katalog, ne, Cobiz, ki ga najdemo na internetu in vtipkamo Alenka Puhar, najdemo 464 knjig, člankov, esejev in tako dalje. Torej, to je ogromna številka in potem, če gledate tudi naslove in kdaj in kje je bilo kaj objavljeno, vidite ravno take izredno zanimive teme. Ne? Jaz bi te povabil, da nekatere take teme malo osvetliš. Recimo ena, ki je, s katero si tudi potem zaradi filma še posebej zaslovela, je Angela Vode. Skriti spomin. Leta 2004 si izdala njene spomine, ki so bili do takrat skriti. Ja, Angela Vode je lep primer tega, kaj se da, mislim, kaj je bilo skrito in zamolčano v naši pa v pretekli zgodovini. Za tiste, ki mogoče ne vejo, pred drugo svetovno vojno je bila Angela Vode najbolj znana aktivistka za pravice žensk, pa za učiteljice, skratka, bila je ena učiteljica otrok s posebnimi potrebami, kar nam govori o njeni emocionalni inteligenci in njenem plemenitem karakterju, bom rekla. Po drugi strani pa je bila avtorica z največ članki o najrazličnejših zadevah. Knjige je ocenjevala, pisala je o emancipaciji žensk, pisala je o rastočem fašizmu, proti njemu seveda, proti nacizmu in tako dalje in tako dalje. Bila je skrivaj tudi članica komunistične partije. In vse to se je zrušilo leta 1939, konc leta 1939, ko je komunistična partija sklenila, mislim, sovjetska, ne, sklenila pakt s Hitlerjem in to je za vse komuniste, ne samo za sovjetske, pomenilo, da morajo popolnoma spremeniti svoje poglede na politično situacijo in da se skratka zdaj nenadamo o grozotah nacizma in fašizma ne sme govoriti. In ona na to ni pristala. Zato so sprožili proti njej eno gonjo in ko so prišli na oblast, 6-7 let kasneje, so jo enostavno zaprli. Potem, ko se je vrnila z nemškega taborišča. Tako. Potem, ko je eno slabo leto preživela v Ravensbrücku. Skratka,
ena grozna usoda. Bila je obsojena na eno strahotno kazen, 20 let so jo dosodili. Res je, da tako kot mnogi drugi ni preživela, mislim, ni prestala v celoti te kazni, a ne? Tam v začetku 50-ih let so začeli malo dvomiti o tem, o smiselnosti postrogih kazni in so jih potem zniževali. No, ampak skratka, vendarle, bila je zaprta 7 let. Da si predstavljate, kaj je to za eno starejšo gospo. No, in potem, ko je prišla iz zapora, je bila neformalno obsojena, tako kot mnogi drugi bivši zaporniki, na eno popolno marginalno eksistenco. Ne? Nobene poštene službe ni dobila, nobene možnosti ni imela karkoli napisati, objaviti, skratka, bila je tajnica na eni obrtniški šoli, potem, ko je po 5 letih sploh smela dobiti službo in je živela eno, skratka, eno popolnoma marginalno, bledo življenje na račun svoje sestre. Imela je pač to srečo, da je imela eno sestro, ki je bila pripravljena preživljati. No in ta ženska je v svoji samoti napisala, hvala Bogu, svoje spomine in jih skrila. In njen nečak, ki je pobegnil v Ameriko, je iskal eno osebo, ki bi to pripravila za tisk in to izdala in se je odločil zame. No, tako. Nekaterim se zdi fajn, da je mene našel, a ne, in da sem poskrbela, ker sem mu obljubila. Sem obljubila, da, če mi, da bom poskrbela za Angelo in to še danes počnem. Imam se za njeno posvojeno vnukinjo in delam z njo kot z neko staro mamo, ki jo je treba negvati in gojiti in predstavljati. No, kakorkoli, moram povedati, da so mnogi v Sloveniji pa tudi pripričani, da je to pa čisti antikomunizem in da sem jaz iz Angele naredila eno hudo antikomunistko, da to sploh ni bila taka in tako dalje in tako dalje. No. Skratka, v tem kroži nekaj tudi grdih mnenj in grdih govoric. Manj odmevna, ampak tudi zanimiva knjiga so spomini Anice Lokar, ja, ki si jih tudi pripravila za natis, Anica Lokar, Štimčič, ne? Ja. Ja, pravzaprav, tam nisem kaj, eno spremno besedo sem napisala, ja. Ampak tudi popularizirala tudi tudi, to, tudi sem popularizirala sem Maljo, ja, sem je zazdela tudi zelo zanimiva oseba. Gre spet za tisto predvojno komunistično vzdušje, ne? Ja, ja. Anica Lokar je bila doma tamle iz Ajdovščine, a ne? Bila je sestra od gospoda Danila Lokarja, zdravnika in pisatelja, ki je mingrede mene spravil na svet. V Sloveniji in Slovencev nas je tako malo, da smo mnogi med sabo povezani. No, kakorkoli, spomnim se, da mi je Zoran dal ta tekst še pred objavo v branje in mi je rekel, če me kaj zanima. In jaz moram reči, da sem bila prav navdušena. Veste, na Slovenskem je bilo nekoč še manj ženske memoarske literature, kot jo je danes. Tako da se mi zdi zelo važno, a ne, da se ta glas vendarle predstavi. Tako da je skratka Anica Lokar vsaj doživela to knjigo, ta njena pričevanja o življenju v Sovjetski zvezi, to je pomembno, da je napisano. To so take bridke zgodbe. Kaj, kako so jih maltretirali. Torej, ona je svojim možem, ki je bil 130-odstoten bolševik, odšla v Sovjetsko zvezo in tam so potem preživeli 15 let v hudih, groznih razmerah. Ampak imeli so srečo, vsi so prinesli živo glavo domov. To, večina jih je tam ostala, ne? Mislim, ta usoda jugoslovanskih komunistov v Sovjetski zvezi je strašna.
Večina jih je bila pobitih ali jih je umrla v raznih gulagih. Ne. No, oni so se vrnili in njen bivši mož, ker sta se potem ločila, je doživel eno grozno usodo, da so ga poslali na Goli otok, tako kot tudi njegovo drugo ženo in meni se di, da tudi sina, to sem ugotovila še ne pred nedavno. Torej sina te druge žene. In ta nesrečni mož, Gustinčič, je potem bil lepega dne pripeljan z Golega otoka v groznem stanju. Ene pol leta so ga cajtali v raznih bolnišnicah, ker je imel tako hude zlome, komplicirane in bil je skor slep. Nekateri domnevajo, da od gledanja v sonce, kar je bila takrat ena običajna kazen. Ostal je pa komunist do zadnjega diha in je bil baje presrečen, ko so mu potem malo pred smrtjo prinesel partijsko izkaznico in ga sprejeli spet medce. No, skratka, ampak pri Anici sva, ne? Ja, Anico Lokar sem tudi pospremila v literarno življenje. Pa o Mušiču Zoranu sem veliko pisala. Ja, tukaj ga imam na seznamu. Ga imaš na seznamu. Ja. Sva se skupaj trudila za Zorana, ne? Povej, kaj je o Zoranu, ja. Bom povedala, kaj je o Zoranu, ja, seveda, ja. Verjetno bi se jaz nikdar ne ukvarjala z Zoranom Mušičem, če ne bi tukile v tejle gorici, ne, v Atemsevem dvorcu, se kar zaljubila v tisto razstavo. Tista razstava je bila krasna. Ni pa bilo samo to, no skratka, ampak tista razstava me je res prevzela. Ni pa bilo samo to, ampak je bila še ena enigma zani. Zato sem se začela z Zoranom Mušičem ukvarjati. Moj oče, ki je slikar, kot je že Ivo povedal, je ohranil ene par risb Zorana Mušiča. In to ne originalov, temveč odtisov, knjigotiska. In jaz, ko sem pospravljala atelje z svojim očetom, veste, dneve in mesece, to je ena gora enih starih revij, starih časopisov, listkov, risbic, izrezanih izrezkov in časopisov in revij in tako dalje in tako dalje. Se tako živo spomnim, da sem nenadoma zagledala tele mrliče, pa sem že dala nakup za star papir, pa sem šla pa kje, pa sem rekla, jo pa tega ne moreš preč, mi srce ne da. A veste, to so bili tisti okostnjaki, ob katerih bom povedala, se je publika, v glavnem ženska, ob katerih človeka maternica boli. Tako so grozni. In sem tisto pobrala in skupaj za stare smeti in spravila in vsake tok časa vzela v roke in pogledala. In ni mi bilo jasno, odkot to. No, in potem sem ta razstava tukaj v Atemsevem graščini mi je bila povod za to, da sem v delu rekla eni fajni urednici kulture, posluši, tukaj le zadi je ena zgodba, dej mi nekaj časa, bi ti to objavila, če jaz kaj to raziščem. Prav dahovske risbe. In sem se lotila dela in sem nekaj stvari ugotovila in potem sem začela se ukvarjati s tem poglavjem njegovega življenja. Ne. Ta enigma se namreč glasi, kako je mogoče, da človek, ki je v Evropi pa tudi po svetu najbolj znan po svojih groznih sočutjestvo nabitih risbah iz Dahova in na podlagi tega narejenih slikah, skratka, kako ta človek je lahko pri nas izobčen in na glasu kot, bomo rekel, skor fašista. Kaj je zdaj narobe in s kom je kaj narobe, kaj je narobe z njim in kaj je narobe z nami oziroma s tistimi, ki so mu to oceno dali.
No, in potem sem napisala ene par člankov in študij na to temo. Ivo je v več jezikih tudi? Ja, ja, tudi to. Ja, ena publikacija je šla tudi v angleščini. Ne? Ivo se je pa z beneško usodo te skupine, v kateri je Mušič delal, več ukvarjal. Oba dva sva prijateljevala z enim gospodom Ivom Gregorcem, ki je bil Mušičev pobratim v Dahavu. Skupaj sta tja prišla, skupaj sta tam bila, na istim tem pogradu, sta bila, drug drugemu sta pomagala. In Ivo še danes raziskuje usodo teh ljudi, ne? Pomalem, ja. Tako, to zanimanje naju druži, ne? In oba dva sva malo užaljena, kadar naju vpraša, poskušajo zvedeti, pa zakaj te 70 let stare zgodbe. Zelo so pomembne, zelo. Jaz imam tukaj še serijo imen, s katerimi si se ukvarjala, ki so zelo različni med sabo, recimo Vitomil Zupan in Ljubo Sirc. Oba zapornika v bistvu. Ja. Ja, seveda, v nekem trenutku sem ugotovila, pa tudi drugi so ugotovili, da pravzaprav noben ne ve kaj dost o zaporih in taboriščih v povojni Jugoslaviji. In so me začeli vabiti, ne, bi ti o tem kaj napisala in tako naprej, tako sem dobesedno padla v Vitomila Zupana. Ne. No, pri tem, če oprostiš, bi omenili temno stran meseca in zbornik, ja, temna stran meseca, točno, ki si ravno ugotavljala, kako po prejšnjih zaporih veliko vemo, ja, celo medvojnih, grozotnih, ja, ja, po vojnih pa ni sploh fotografija. Tako, tako. Ja, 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 ja. Drago Jančar me je lepega dne poklical, pa je rekel, poglej, to pa to sem si izmislil, a bi bila zraven, bi mi pomagala narediti to kontrarastavo. In sem rekla, jasno, drago, veš, da bom. In sem začela delati. In potem smo naredili to razstavo v Cekinovem gradu, ki je bila kontra razstava proti uradni zgodovinarski in muzealski sliki, kakršno so nam še kar naprej ponujali. In ta razstava je imela izjemen odmev, seveda tudi negativen. Cela vrsta ljudi je mislila, da se mora izprsati in nas ozmerjati in okregati. Ok, ampak imela je izjemen odmev. Celi vrsti ljudi je odprla oči in izdali smo eno fajn knjigo, pomembno knjigo se mi zdi. Ja, mislim, ko bom pri Svetem Petru odgovarjala za svoja dejanja, mislim, da bom med pluse lahko naštela svojo udeležbo pri temni strani meseca. Ja. Evo, tisti dve osebi, Zupan, Sirc. Ja. Ja, Sirca sem pa spoznala že pri prvih letih pri Novi reviji. O Sircu smo se pogovarjali, jaz sem pač takrat že toliko vedela o tem nagodetovem procesu, da sem vedela, da obstaja neki Ljubo Sirc. Moram tudi povedati, da mi je en prijatelj podaril enkrat za darilo v Londonu tiskano njegove spomine. Nesmisel in smisel. Če dovolite, bi tukaj javno priznala, da sem se enkrat tako bala preiskave, da sem poskrila celo vrsto prepovedanih stvari in Ljuba Sirca tako temeljito, da ga še dan danes nisem našla. Ne vem, kam kot sem dala hudiča. kakorkoli, ja, jaz sem takrat ugotovila, da mora tale Sirc biti ena izjemna oseba in ko se je pol končno pojavil v Ljubljani, bil je šarmanten, mislim, je, se je živ. To je en izrazito šarmanten gospod, mislim, ena taka
inteligenca, uglajenost in pozornost in tako je bil vesel. Tako je bil ta človek srečen, da se tukaj v tej Sloveniji nekaj dogaja in da se nekdo zanima za vse te stare štorije in te usode grozne. Da je bilo izredno prijetno biti v njegovi družbi in smo bili večkrat tako skupaj in skratka in sva se tako lepo povezala, tako da kadarkoli je prišel v Ljubljano, je poiskal stik z mano in sva se pogovarjala vse sorte, vse mogoče stvari mi je prepovedoval in sem, skratka, zelo mi je v srce segel, moram povedati, zelo mi je segel v srce, to je ena izjemna figura. Žal je naredil takrat en kiks in se je dal naprosit za to, da bi kandidiral za predsednika države, ampak so ga dobesedno osmešali, ne, ker je mislil, da so te, da je ta slovenska liberalna stranka, ne, ki je nastala iz Zveze socialistične mladine, da so res to pravi liberalci, tako kot je on iz starih časov domneval, da liberalna stranka mora biti in mora zgledati. No, tist je bilo eno mučno poglavje. Ja. No, v Ljubu srcu še kaj malega? Ne, Zupan, ki je čisto Zupan. Drugi človek. Zupan je pa čisto drugi človek, ja. Ja. Zupan je čisto drug človek. Ampak jaz sem v njem v glavnem spremljala ta njegov sodni proces, ki je bil nekaj grozovitega, in pa njegovo zaporniško literaturo. On je prvi človek, pravzaprav, ki je napisal, saj da se je vedela, ne? Pisal je pa približno takrat, ko Angela Vode, ampak drug za drugega nista vedela. Je pisal spomine Levitana, se pravi nekakšno romansirano pripoved o svojih zaporniških dnevih. In to je bila v tistem času izjemno pomembna literatura. Med poznavalci je krožila že prej v obliki fotokopij. Drugač pa lahko iskreno povem, da ga jaz osebno nisem poznala in ga tudi si nisem želela spoznati. Vito Bil Zupan je bil do žensk pogosto zelo grd, zelo vzvišen, zelo je užival v tem, bil je prepričan, da so vse ženske popolnoma nore nanga in da lahko vsako očara in omreži in je to včasih pokazal na en način, ki je bil zelo neprijeten. Tako da se nisem nikdar rinila v družbe, kjer je kraljeval. Je pa njegova usoda, pa, mislim pa tudi njegov talent, je pa za slovenske razmere silno nenavaden. Ne? To je en zelo neobičajen Slovenc. Še en zapornik, vendar iz kasnejšega obdobja, že prej omenjeni Blažič Viktor. Ja, Blažič je umrl lani, poleti in jaz sem se sama od sebe ponudila, da bi mu govorila na grobu. To sem njegovi hčeri omenila, kaj mi je poklicala, da je oče umrl. In moram povedati, da tudi zato, ker sem imela pred njim slabo vest. Eno tistih slabih vesti, ki so bile tako značilne za naša življenja. Namreč, živo se spominjam, kako so ga zaprli in kako, kakšno je bilo, takrat je bil služben z dela in kakšno je bilo vzdušje v hiši in kako sem šla mlada in zagnana in zgrožena k svojemu uredniku in sem mu rekla, posluši, Viki, jaz so zaprli, a bomo kaj naredili? Pa dejmo nekaj narediti. In me je tako ozmerjil. Tako me je ozmerjil.
Drugače me je sicer imel popolnoma rata, ne, in je bil blag z mano. Takrat me je pa tako ostro ozmerjal, in sicer v zbog, ker smo pač v teh krajih zanimala, ne, da je to ena špionaža, ki ima zveze s Tržačani in skratka z vami zamejci in kaj jaz tle umno se delam, da vendar moram vedeti, da je to skrajno nevarno, skrajno delikatno in jaz bi pa kar nekaj naredila za ga. Dobesedno mi je rekel, tih pot, pober se in da mi tega ne omeniš več in me je nagnal iz sobe. Tako je to bilo. No, skratka, jaz sem se potem, jaz sem imela, ker jaz nisem potem nič naredila za Blažiča, ko sem je na ta način zastrašil in sem imela večkrat slabo vest. Človek se počuti tako umazanga. Čeprav je bilo potem jasno, da Vikijeva usoda ni bila več, to so bila pozna 70. leta, ni bila več tako huda, kot so jo doživljali ljudje 10-20 let prej. A ne? Skratka, on je relativno po dobrem letu prišel iz zapora, na delo ga niso hoteli vzeti, jasno, ampak vendar je dobil eno po dolgih mestih iskanja, ampak vendarle ne predolgega iskanja je dobil službo v NUK-u, Narodna univerzitetna knjižnica in jaz, ko sem v tistem času študirala za prvotno besedilo življenja, sem ga vsake tog časa srečala v NUK-u. Bil je težak tam, skratka, eden tistih osnovnih manipulantov, veste, knjižničarjev, ki morajo prevažati iz skladišča pač knjige in komplete vezane časopisov in je skratka opravljal to najpreprostejše delo. No, vsake tog časa sva se ljubeznivo kaj pogovarjala na Novi reviji, a ne, ker so naju zanimale podobne zadeve. V delov ga niso hoteli objavljati. Objavljal je samo tistih, lahko samo tistih publikacijah, ki veljajo pri nas za desne. Bil je pa izjemno pismen in izjemno sposoben človek. Velika škoda je, da ni mogel, da njegovi spisi in analize niso bili dostopni, niso mogli biti dostopni tudi v demokraciji in enemu širšemu krogu ljudi. Ampak prišli smo do zamejstva, do Trsta, do Borisa Pahorja, do Zaliva. Koliko si uspela slediti temu, kar se dogaja v našem zamejstvu in pa tvoj odnos, ravno, mislim, da o Pahorju si veliko pisala. Ja, Borisa Pahorja znam že dolgo. Mislim, da smo se srečala na raznih literarnih, mislim, v okviru Pena. Še preden sem bila članica Pena, sem bila parkrat kot novinarka na teh srečanjih in Boris je bil zmeri očarljiv, tak dobrovolen, zanimiv človek, s katerim je bilo vredno govoriti. Kakor hiter sem imela kakšne možnosti, sem začela prihajati v Trst in sem bila pa zelo velika pri vas, ker me je to zmeri zelo zanimalo. Iz razlogov, ki jih pravzaprav, ne vem, zakaj bi jih tlele zdaj pojasnjevala, ampak povem vam lahko, da je zamejski tisk do mene prišel samo, če mi ga je pod roko posodil kakšen prijatelj ali znanc. Vsake tog časa je kdo to počel. Marjan Rožanc je bil čas tudi tako naumen, da se je kar postavil na sredo Ljubljane, pa je poskušal to javno prodajati. Pa se kar prejkrat.
pred sodišče postavili za to. Medtem, ko je bilo vnuku zelo težko priti do tega in so zahtevali eno posebno izjavo, ki je šla potem na Udbo, tako da je Udba imela registrirano vse, ki so kdaj pravi to, kar je tukaj izhajalo. Ja, kakšne idiotske zgodbe, zakaj vse so zapravljali energijo in čas in denar? Yes. In še eno veliko ime, Edvard Kocbek. Ja. Edvard Kocbek je kot figura izredno zanimiv in pomemben slovenski mož. In kot pesnik je prekrasen. Meni je to izredno všeč, ta njegova poezija. Zadnje dve desetletji sem se pa predvsem ukvarjala, mislim, kar se pisanja tiče in tega, z njegovimi dnevniki. Bil je, lahko rečemo, kar skrivoman, skratka, vsak dan je nekaj napisal, a ne, dnevnik. In te dnevniki, ki so doslej izšli, se meni zdijo izjemno pomembni. A veste zakaj? Zato, ker v socializmu, kjer je bil ves tisk tako silno kontroliran, a ne, da, mislim, tri četrt vsega, kar se je dogajalo, sploh ni bilo nikdar nikjer zabeležen, a ne, je to en izjemno pomemben vir o celi vrsti takih popolnoma vsakdanjih stvari. Tukaj lahko ugotovite, ne vem, kaj so ljudje govorili, kaj so se ljudje spraševali, kaj so ugibali, kako so politizirali, celo vrsto takih stvari, ki jih drugače v tisku sploh ne najdete. Sem pa, kaj jih najdete v kakšni tovrstni literaturi, ki je tega tipa, da zelo veliko da, mislim, da v enem tesnem sorodu rečemo z autobiografskimi žanri in memoarskimi žanri. Recimo, Lojze Kovačič je tipežen primer tega. Ne? Iz njegovih avtobiografskih romanov, tako zlahka zveste. Mislim, kakšna je bila atmosfera v mestu, v življenju, a ne? Čist take stvari. Pri Kocbekovih dnevnikih je pa to, po moje, izjemno pomembno, da človek enostavno začuti, kako je življenje izgledalo, kaj so, kako so ga ljudje občutili, vse te velikanske spremembe, ti udarci, levo, desno. In za celo vrsto ljudi, s katerimi sem se jaz ukvarjala, recimo, in ki jih je Ivo prejle našteval, ne? Za celo vrsto teh ljudi sem jaz šla takoj, ko sem pristala na to, da bom o njih pisala in sem jih začela raziskovati, šla gledati, kaj je Kocbek o njih napisal. In pogosto ugotovila zelo pomembne stvari, a ne? Tako lahko mi grede povem, da se zadnjo leto ali že dve intenzivno ukvarjam z usodo Izidorja Cankarja. In o Izidorju sem zvedla v Kocbekovih dnevnikih stvari, ki bi jih drugač ne vedla in ki so silno pomembne za razumevanje njegove usode. V eni izmed, torej v tem kobisu, v tem seznamu tvojih člankov, je tudi naslov neke tvoje recenzije, enega izmed teh dnevnikov, ne vem, če je naslov tvoj ali je uredniški, ker včasih v časopisih pač urednik lahko piše, ki nekako parafrazira naslov znane zbirke Kocbekovih novel, ki so mu so ga stale prvo izobčenje, ne? In naslov te tvoje recenzije se glasi Veliko strahu, skoraj nič poguma. Na politična ocena Kocbekove figure? Ja. Žal se, da spomnim, kateri je ta tekst.
ampak možno je, da je to izrekla Angela Vode. In lahko povem to, jaz imam še precej Angelinih pisem in raznih beležk in tega. In moram povedati, da je ona za celo vrsto potez bila silno jezna na Kocbega. Njej se je zdelo, in je to recimo v raznih beležkah, pa kakšne, sem pa kaj kakšnem pismu tudi tako si zapisala. Tako da je možno, da je to pravzaprav njena ocena, ne? Torej njeno mnenje je pač bilo, da ko je Kocbek se dal prepričati Kidriču vstopu v OF kot najvidnejši krščanski socialist, da bi moral vedeti, kaj to pomeni, da je skratka odgovoren za usodo krščanskih socialistov, ki so se zanašali za to, da bo poskrbel, da bojo v vrhu OF z njimi ustrezno ravnali. In o celi vrsti stavkov, ki jih je brala v listini, ona je listino brala s svinčnikom v roki, si počrtavala, beležila v bombe, a ne? O celi vrsti tistih ugotovitev je o Kocbeku kot politični figuri, pomembni, visoki, izražila zelo kritično mnenje. Češ, da se je obnašal strahopetno, da bi moral nastopati, se opreti, zagovarjati koristi svoje skupine, ne pa se tako uklanjati Kidriču in Krdelu. Ja, to naravno skliče po Jožetu Jabršku še, ki si ga tudi omenila v zvezi s Kocbekom v svojih spisih. Ja, verjetno sem ga omenila v zvezi s Kocbekom, napisala sem pa tudi en spis, ki je nastal potem, ko sem se silno ujezila, beroč Zdenka Rotarja. Zdenko Rotar je kot, ne vem, če veste, pač en od vidnejših slovenskih sociologov, profesor je bil na FDV-ju, Fakulteta za družbene vrede, in se je ukvarjal sociologijo religije. Na to mesto je prišel kot član uslužbenec UDBE, ki se je vse svoje življenje ukvarjal, mislim, so svojo prvo kariero, a ne, ukvarjal z istimi zadevami, se pravi za religijo in duhovniki in bodočimi študenti teologije in tako dalje in tako dalje, a ne. No, in ko sem prebrala, kako je skrajno vzvišeno odpravu tiste, ki trdijo, da je Javoršekovaju Kockaka. Češ, da je to izmišljotina, ne spomnim se zdaj točno njegovih besed. No, sem se zelo ujezila in sem še malo bolj raziskala Javorškovo življenje in sem o tem napisala en spis. Objavljen je bil v enem 14-dnevniku, ki se imenuje Pogledi, kjer sem lepo vrsto za vrsto dokazovala, kako Javoršek je ovajil Kocbeka, pa še marsikoga drugega, in kako je UDBA ga pridobila za to, da je to počel. In to sem napisala Kocbeku za rojstni dan, meni se zdi, ja. Ker se mi zdi resnično too much, kot rečejo mladi ljudje, ne, too much. Kako se ljudje še zmeri upajo v ksih te gleda in ti laže. Mislim, to je nezaslišano. Nezaslišano, a ne? Rotar je bil UDBA-vska zveza
Javorška. On mu je dajal naloge, on je sprejemil poročila. In zdaj bo trdil, da smo lažnivci mi, ki o Javoršku kaj grdega objavimo. Lepo vas prosim. Namreč še to je napisal, tisto, kar me je posebej ujezilo, je to, češ da ta trditev, da je Javoršek ovajal, več pove o tistih, ki to govorijo, kot o Javoršku samem. Za Božjo voljo. Tako, vsake tok časa sem zelo začudena, da se ne bo ne sesuje tako človeku na glavo. Se kar sončijo še zmeri v sončnih žarkih, mesečevih žarkih, zvezdnem siju in tako dalje. Ne, se jim ne zgodi. Kljub popolnoma nezaslišanim lažem, ki jih trosijo levo in desno. In šarmirajo še zmeri celo vrsto ljudi, so tako srečni, da jim ni treba nič vedeti. Jaz ne bi. Ja, preden pridemo k možnosti razgovora s prisotnimi, pa je le potrebno omeniti tudi, da nisi kritična samo do zablod raznih totalitarizmov, ampak tudi do naše slovenske zgodovine, do naše psihe in tako dalje. Omenjena je bila knjiga Prvotno besedilo življenja. Ne? To je na zelo tudi kruta podoba odnosa, ki ga je slovenski človek imel v predprejšnjem stoletju do otrok, do sočloveka in podobno. Potem knjiga Slovenski avtoportret, potem knjiga z drugimi avtoricami, seveda Pozabljena polovica, opozarjen na to, da tudi na ženske in njihovo vlogo v naši zgodovini pozabljamo. Torej, opozarjali nisi samo na vse to, kar smo doslej govorili, ampak na celo vrsto psiholoških, socialnih, socioloških pojavov v naši družbi. Ja, seveda. Verjetno je moja najpomembnejša knjiga Prvotno besedilo življenja. To sem napisala pred mnogimi leti, ampak mnogi mi zagotavljajo, da ni nič zgubila, jasno, ko se ukvarja z 19. stoletjem. Ne? Ja, lepega dne sem, kot rečeno, že ko sem bila zelo obupana na tem, a bom vse življenje pisala samo te všive člančiče za eno všivo, za en všiv cajtenk, kot je delo, ne. Res sem bila včasih na robu obupa zaradi tega, ampak eno službo človek mora imeti, a ne. V enem takem trenutku mi je moj brat podaril eno angleško knjigo The History of Childhood in jaz sem to začela brati in sem bila popolnoma prevzeta in sem se sprašvala, ali bi se v slovenski zgodovini tudi dal najti kaj gradiva za zgodovino otroštva na slovenskem. In ko sem začela iskati, se mi je kar dogajalo, da so mi razni podatki kar sami od sebe skakali iz strani. Veste, včasih se človeku to zgodi, ja, da ima kar srečo in kar najdeva. Tako da sem z veliko strastjo to raziskvala in pisala. Kako sem to zmogla, imela sem majhnega otroka, vam lahko izdam, kako človek veliko naredi, tudi kadar razgleda nemogoče, televizor se mora biti pokvarjen. Če zvečer gledate televizijo, boste veliko naredili. Tako da to se zelo obnese, da se odpoveste televizorju ali da je pokvarjen, potem vam znese takole, v 8 se usedete, v polnoči nehate in kar nekaj napišete, če veste, kaj boste povedali. Ja, ta knjiga je danes obvezno čtiva pri marsikaterem študiju. To je zanimivo, tudi obvezno čtiva za vse slovenske pijance, ki so se zdravili pri doktorju Ruglu.
Rugel ni nobenega spustil v svoj krožek, ne da bi prebral te knjige in napisal o svojem lastnem otroštvu nekaj. In zdaj se mi je zgodila ena podobna, ena hecna stvar, da so me povabili po vseh teh letih, jih je že 30 ali koliko, enemu terapeutu, ki nadaljuje Rugljevo metodo zdravljenja zasvojencev. Bojo tudi danes te zasvojenci morali prebrati to knjigo in nekaj v njej napisati, pa se bojo z mano v njej pogovarjali. Ja, to je, jaz mislim, zelo pomembna tema, ki je prej nihče opazil. Ampak, kaj ne rečem, jaz se ne bom hvalila s tem, da vidim stvari, ki so, ki se meni zdijo samoumevne, drugi jih pa ne vidijo. Ampak tako v eno mehno zadoščenje mi je, da je Agatha Christie za svojo gospodično Marple, poznate gospodično Marple, berete kriminalke, no, da je za gospodično Marple je Agatha Christie rekla, da she was a genius for pointing out the obvious. Da je bila genialna to, da je pokazala na popolnoma samoumevne stvari. Evo. Da, psihozgodovino si študirala, ne? Ja. To je terminus, ki ga je uvedel Lloyd Domos, ki pač je v nekem smislu, tega nisem eksplicirala, ker bi bilo pač politično neoportuno o tem govoriti, ki z zaničevanjem postavi na glavo materialistično pojmovanje zgodovine, ki trdi, da je pač družbena nadstavba odvisna od proizvajalnih sredstev in lastništva proizvajalnih sredstev in tako naprej in tako naprej. Ne. Družba je odvisna od posameznikov, ki jo sestavljajo in vsak od nas se ravna tudi v skladu z nezavednim, ki nam je bilo položeno v življenje v možgane, v možganske celice ob samem rojstvu, med samim rojstvom, pravzaprav že prej, že in utero. Ivan Cankar je to zaslutil na Dunaju, beroč verjetno o tem, kaj počne Freud. Da je prvotno besedilo življenja tisto, ki se napiše, ko smo majhni otroci, a ne? Da je takrat položena vsa matrica naše osebnosti. A ne? Cankar je rekel, mogoče se malo spremeni slog, a ne? Ampak prvotno besedilo življenja ostane in je. A ne? S tem se moramo soočati in to je treba, po moje, raziskovati. Zato je meni popolnoma jasno, da je kvaliteta odnosa do otrok usodna za to, kakšni bojo ti ljudje, ko bojo odrasli ljudje. Ne? Meni je žal, da po eni strani sicer je v Sloveniji dovolj dokazal, da se to po svoje čisto resno tretira. Skrb za otroke in vzgoja otrok je v Sloveniji relativno zelo na nivoju. V celi vrsti stvari pa seveda to zanikamo in se delamo, da to ni tako in da se delamo, da tega še naprej ne vemo. Ampak zato bi pa rabila en predavateljski večer, moram kar takole.
Ja, smo pa vsaj nakazali tudi to. Nakazali pa smo, ja, tako jaz, ki se veliko ukvarjam in ja. In se bom mogoče še kdaj, ko bo kakšni bolj urgentnih stvari zmanjka. To pa ne bo tako kmalo. Okay. Najlepša hvala. Jaz mislim, da lahko si vzamemo nekaj časa za to, da kdo postavi kakšno vprašanje ali ugovor ali sugestijo. Imamo izrednega gosta nocoj med sabo in dajmo izkoristiti to priložnost. Ne vidimo, če kdo dviga roko ali ne. Kdo se mora opogumiti, potem bo steklo. Potem bo lažje. Prosim. Da se nobeden ne javi, se bom pojasnila. Vaš odnos mogoče Spomenko Hribar pri Novi reviji, mislim, številka 57 in tako naprej, ker je zelo zanimivo, kako je ona se obrnila, ne, v svojem, rekla, življenju, če opažate tudi vi. Govori o spravi in tako naprej in o svoji humanosti, človečnosti, v resnici pa se ostavi vedno na meji in ne gre naprej. Ja, glejte, Spomenko so bile v času Nove revije zelo prijatelje in veliko skupaj. Potem smo se pa mejhen odtujile, ko je ona vstopila v politiko. Veste, ti ljudje, ki so takrat vstopili v politiko, so delali 22 ur na dan. Z njimi je bilo silno težko imeti prijateljske stike. Z vsemi po vrsti, ne samo Spomenko. Moral si se na nek način napovedati pri eni tajnici, ki je poskušala najti četrt ure zate, a veste, men se pa tega ni dal početi, ne, veste, iskati tam po nekih kabinetih možnost za to in ono. Skratka, takrat sva se precej utojile, ampak takrat sem se utojila tudi celi vrste ljudi, s katerimi sem bila prej zelo prijatelja in s katerimi se še danes stikam, ne. A veste, jaz recimo se s Peterletom, pa Janezom Janšo, pa temi ljudmi mirno tikam, ker se tikam že 30 leta, ne. Ne pride mi pa na misel, da bi se tikala z kakšno od teh partijskih veličin, ne. To jaz z njimi nič skupnega. Ja, Spomenka se je začela, ne vem na podlagi kakšnih izkušenj vse je zelo obračati že tam in je napisala tisto stavite desnico. Jaz bi takrat že nekako hotla reči, da če želimo imeti demokracijo, moramo imeti tudi desnico, ne, in je ne smemo ustavljati, ampak se samo recimo kritično opredeliti do tega ali unega ali tretjega predloga posamezni, ne pa desnice ustavljati. Ne. Ampak tako je se pač odločila, potem je tudi odšla iz politike, ampak v nekaterih segmentih tako zaostrila svojo kritičnost do čist določenih ljudi, medtem ko do mnogih ostaja nekritična, ne? Zelo ljubezniva. Z njo pravzaprav nimam kakšnih tesnejših stikov. Bila pa je na tistem mojem večeru, a ne? Sva poklepetale s tudi s Tinetom in tako. Ne boste me pa pripravili do tega, da bi analizirala kakšne njene tekste in se kritično opredeljevala do njih. Ne, tega ne bi počela. Gledamo še naprej. Prosim. Ne vem, nedavno, ne vem, dva meseca nazaj, mogoče na enem spletnem portalu ali ne vem, desnem časopisu, ki sem prebrala, da je Pepca Kardelj leta 90 v Tribuni napisala kratek članek, kjer je obsodila povojne poboje in zahtevala, da zločinci pridejo pred sodišče. Ste vi to zasledila? Ne.
pojma nimam o tem. To je mogoče dva meseca nazaj. Pojma nimam o tem. In ne vem, a je bilo pol med komentarji, ne? Pravijo, da je naredila samomor, ne bi se obezla. Ampak zdaj ne vem, ali je Leljak povezavi, ne vem, ampak naslednji dan, ne, ni bilo mladine, kašne mladine, tam ne pride ven, tako reč. Je en odbor, za 14 dni dobil 50 000, ki je bilo takrat, to je bilo leta 90, nakazilo denarje, ne, in naj bi v zelo sumljivih okoliščinah umrla, ker takrat se spomnila, se sušljalo, da je ta Žara zginila. Ker naj bi se tudi po pepelu dalo proučiti, če ni ona bila zastrupljena. Me prav zanima, nisem zastadila, pogledajte, ker to je res novost, ne. 90 v tribuni je članek in dan je kopija, ne, sam ne vem, a zdaj kdo zmislil, je res. Hvala. Glejte, to ste me presenetili, tega nisem nikjer zasledila, ne leta 90, ne kasneje. Torej, kolikor jaz vem, so vsi ti ljudje dejstvo o teh povojnih pobojih skrivali, mislim, to je bilo en njihovih glavnih projektov v življenju, ne? Da so to tajili in prikrivali do zadnjega. Žal mi je, na to vam pa ne bi znala nič posebnega odgovoriti. Vem pa, da se je govorili, ja, da je Žara zginila, ja. Medtem, ko čakamo, da se še kdo odloči za poseg. Kako gledaš na današnjo medijsko sceno, zdaj, ko si v penzionu in lahko ocenjuješ in vidimo, da pišeš tudi v liste, v katere nisi nikoli pisala prej? Ja, jaz sem že 7 let v penzionu. Hvala za vprašanje, kako gledam na medijsko sceno. Globoko razočarana nad kvaliteto žurnalizma, globoko razočarana. Torej, z novinarstvom se ukvarjajo ljudje, ki so izrazito nekritični, nimajo ne dovolj znanja, ne dovolj samokritičnosti in neke sposobnosti dvoma, mislim, tistega običajnega dvoma, ne, a veste, ko vam kdo nekaj reče, pa premislite, pa greste vprašati še nekoga drugega, je to res tako in tako naprej, skratka, nekaj, kar se je meni zdelo, da bo moral samoumevno sestavljati en boljši tisk. Jaz sem večino življenja prestala v službi po časopisih, s katerimi se ne bi mogla ponašati. Bila sem v službi pri raznih revijah in dnevniku delo. Večkrat so me na čevelj dal, kot se lepo reče, zaradi političnih razlogov. To so mi tudi obraz povedali. Ena od takih zelo pogostih ocen Alenke Puhar se glasi, ja, tako fajn piše, ampak škoda, ker piše take stvari. Zdaj, ta tehnološka revolucija, ne, s temi elektronskimi mediji je marsikaj tudi pokvarila, ker pač omogoča ljudem, ki so samo za silo pismeni, da na kratko, ampak s toliko krepkejšimi besedami povejo svoje mnenje. In potem se usajajo in zmerjajo in to skratka zelo, zelo znižuje nivo novinarstva. Podobno je s temi nesrečnimi brezplačniki.
Jaz vam moram iskreno povedati, da za časopis, ki sploh nima cene, jaz ga ne morem jemati resno. Jaz sem v teh stvareh konzervativna, ne, mislim. Časopis, ki se tam levala v celih kilogramih in je napisan tako, da sploh ne veš, kaj je reklama, kaj pa ni reklama, ne, oziroma oglasno sporočilo, pa je temu treba reči, ne. Ni vreden svojega imena. Res pa je, da se sem pa tje kdo zelo potrudi in se trudi za en višji nivo. In da obstajajo tudi portali elektronski, ki me vzdržujejo neko raven, ne. No, kar zadeva moje sodelovanje pri časopisih, za katere nekoč ne, nisem pisala in ne bi pisala. Ja, pri Slovenskem času večkrat kaj napišem. To pa zato, ker me je nekoč, ki je nekoč to urejil en moj prijatelj in kolega, ki me je lepo prosil, pa še lepo prosil, pa sem popustila in zdaj tudi za tega urednika čas kaj takega naredim. Trenutno se ukvarjam z nepravimi antifašisti. Za delo pa ne pišem nikdar nič in tudi ne bi, ker so me večkrat globoko užalili. Med drugim z objavljanjem raznih pisem bralcev, ki so bila tako krivično grda, da sem si rekla, da hvala Bogu, da odhajam v penzion, vrak ne v sozame. Veste, to zmerjanje preko pisem bralcev je na Slovenskem ena prav nenavadna metoda dezavuiranja. Enkrat sem si vzela čas in energijo in sem zbirala, kaj vse so v pismih bralcih objavili nasprotnikom Draga Jančarja, ki so ga na vse zadnje tako spravili ob živce, da je se umaknil in rekel, da se tega ne gre več in da sploh ne bo več pisal za časopise. In ga čisto razumem. Rekel je, da ga preganjajo po časopisih ka vašega bebca in je dejstvo, da so to tudi delali. Z veliko strastjo. Tako da se človeku, tudi če je en avtor, ob katerem bi človek lahko pričakoval nekaj spoštovanja, kot je Drago, recimo, ne, to se mnogim časopisom zdi samoumevno, da lahko delajo z njim ka svinje z mehom. Jaz sem proti takim metodam, jaz sem se zmeri trudila, da tudi če sem govorila ostre stvari, a ne, da sem to opravila v enem elegantnem nastopu. No. Jaz mislim, da je treba pri teh stvarih vzdrževati en nivo, da je cela vrsta besed in izrazov, ki se jim je treba v javnem nastopu izogibati. Da je skratka, da so tukaj ene žanrske razlike, a ne. Mi zdajle ne sedimo v gostilni, kjer bi se pogovarjali nekoliko drugače, to je javni nastop, za katerega je po moje potrebna en nivo, tudi jezikovni in siceršnji, ne, in vsebinski, recimo, ne. Mnogi ljudje pa ne mislijo tako, ne, in se jim zdi popolnoma samoumevno, da lahko zmerjajo, psujejo, si izmišljujejo, potikajo, neki so za silo slišali, pa to obravnavajo potem kot trditev in kot dokazano resnico in tako naprej in tako naprej. Po moje je to pogubno za kvaliteto javnega prostora in javnega diskurza. Ne. Skratka, ne bi jaz
jaz bi zdržvala bistveno višji nivo, kot si današnji časopisarji to privoščijo. O Leventisku, o delu, ne? Jasno, kaj pa mislite o nivoju desnega tiska? Namreč tem mene včasih zelo moti prav neka izredna napadalnost, ki včasih res prihaja na nivo vulgarnega in kar pri vsebini, ki me zelo pritegne, me zelo, zelo to moti. Kaj mislite o tem? Tu gre za novinarje in ne za pisma bravce. Ne za tiste komentarje. Razumem vas, gospa. Jaz bi se popolnoma strinjala v tem, da je v tako imenovanem desnem tisku, recimo, če recimo omenjamo Reporterja, ne, ena huda nota enih osebni, ene osebne užaljenosti, zelo pogosto uporabljajo dezavuacije, kot je ta, da recimo je ta prijatelj s tem pa tem, ne, in ja, in tako dalje, in tako dalje. Se strinjam, ja. To ni sprejemljivo za kvaliteten tisk. Namreč, prav ta trenutek me moči neka zadeva. Ali je to res licenca poetika, da vzameš neko osebo, ki je izpričana zgodovinska oseba, izpremeniš ime in daš popolnoma nemogoče lastnosti, ki niso resnične, na začetku romana pa napišeš, osebe so popolnoma izmišljene. Zraven pa je to sestra Srečka Kosovela. Dobesedno tako. Ja, no, tukaj smo prišli iz žurnalizma v literaturo, a ne? Ja, pisatelji to zelo pogosto počnejo. In s tem zelo pogosto zbujajo jezo pri tistih, ki so take osebe poznali. Ne? Kaj ne vem rečem, jaz ne vem dobro, za kakšno zgodbo gre, za kater roman gre. Verjamem, da vam zbuja jezo. Ja. Mogoče ne kot vprašanje, ampak bi povedala, prej ste vprašali, kakšno je stanje duha v naših medijih. Bi rekla tako, če vam povem, da ko je šla knjiga Jože Pučnik, Rozite pesek, praktično ni bilo nikakršne predstavitve te knjige. Nobenega intervjuja z avtorico. Ko je šla knjiga Zdenka Roterja, Padle maske, čez dve strani je imel Ali Žerdin, intervju z njim in prisotni so bili pri predstavitvi knjige. Vsi od Bučarja, Spomenke, pač cela neka taka inteligenca, tako imenovana, medijska in ne vem kakšna še. Torej, to je stanje duha v Sloveniji. Ja, lejte, res je. So knjige, o katerih ne bo nihče nič poročal, ne, kar imamo pred sabo Igorja Omerza. Ne? Igor Omerza je napisal več knjih, o katerih delo nikdar ni črpno, niti besede. Tudi takrat, ne, ko bi recimo to lahko upravičeno pričakovali, rečemo, pri knjigi o Edvardu Kocbeku oziroma dosije, koliko že, kaj vem kaj. Ne? Tam v tisti knjigi je Omerza na parih strani povedal strašne stvari o delu. O delu oziroma kako je njegov glavni urednik, Mitja Gorjup, poskrbel za to, a ne, da so uničvali, dezavuirali, razmazali Kocbeka ob njegovem rojstnem dnevu. Ne. Vodili eno leto kampanjo. En aktiv novinarjev bi, ne vem, takega avtorja
povabil na debato in bi skupaj še kaj razčistili, mogoče dopolnili, a ne? Skratka, en aktiv novinarjev bi se seznanil s tem, poiskal kakšne akterje, ki bi mogoče še kaj več o tem povedali in o tem nekaj napisal. Ni se jim zdelo vredno. Ampak zanimivo je še to, da ga tudi društvo pisateljev ni povabilo. V tisti knjigi je iz več zelo, zelo kritičnih besed o številnih pisateljih in o pisateljskem društvu. Društvo pisateljev ni imelo za potrebno, da bi o tem razgrnilo eno razpravo. Ne? Tudi Bendne, nič niso, nobene pozornosti ni bilo. Ne? Pri tem, da se posvečajo, kaj vem, kakšnim trgovskim sporazumom in tako dalje in tako dalje. Ne? Ja, je cela vrsta fenomenov in knjig in zgodb, ki se jim tako imenovani levi tisk izogne, kot da so kužne, kužne. Ja. Ja. Še to bi dodala, ne? Aleksander Bajt je napisal Bergmanov dosje. To je bila, ko je ta knjiga prišla ven, ne? To je bil šok za celo kontinuiteto, ki še danes vlada. In ta knjiga se zamolčuje. To ni edina knjiga, ki se zamolčuje. Tudi, če pogledam zdaj knjiga Angela Vode, mislim, Skriti spomin, se to bi moralo biti maturitetno branje, recimo, ne? Ali v šolah, se to mi, na osnovi, zakaj imamo zgodovino, zakaj je? Zgodovina nas uči, ne? Da ne ponavljamo napak, ne? In pri nas torej konstantno situacija je taka, grozna, ker jaz malo bolj poznam te stvari, torej vse to se namirno ignorira, zamolčuje in bom povedala tudi še kritiko, če veste, ko je bil film, ne? Dokumentarni Skriti spomin, je Igor Bratož napisal kritiko, ne? Jaz sem si tisto izrezala, ne, iz dela, ker to je bilo, sram me je bilo, res, kaj je napisal, ne, opravičeval in kot da gre tudi za laži, pretiravanje v filmu, prikazovanja in ta film praktično ga ne vidimo, enkrat smo ga videli, ga ni več, nič se ne govori o tem in da ne govorim, jaz sem enkrat slučajno na televiziji zagledala dokumentarni film o Borisu Furlanu, ki je bil tudi na Godetovem procesu, ne. Nič od njega, ne? Tudi zdaj, če pogledamo ta knjiga, ki je šla, ne? Na Godetov proces, ne? Proces proti Črtomirju na Godetu in njegovim somišljenikom, ne? Praktično je tako, ne? Mimo je šla, ne? Namesto, da bi zdaj, ko se govori toliko o tudi recimo včeraj je bila v parlamentu razprava, ne, spet o evropski resoluciji, delo ene vrstičke ni napisalo o tem, ne, piše vse mogoče, Grčija, vsak dan cele strani piše o Grčiji, nas zanima samo Grčija, ne, da bi pa pred lastnim pragom pometli, mislim, to je vse, torej, jaz mislim, da smo v eni taki situaciji, pač, ker ne vem, kako bomo mi to preskočili, ne? Tako da vse to najbolj tudi vi opažate, ne? Ja, nič, če se bojimo, da ne bo promocije, idemo zdaj promovirati tvoji dve novi knjigi. Ena je v tiskarni, ena pa je v pripravi. Daj kaj povedati še o tem za konec. Dobro, za konec bom povedala, ja. Omenila sem že, da se zadnje čase zelo ukvarjam z Izidorjem Cankarjem. In vsak hip bo iz tiskarne prišla knjiga, ki bo imela naslov List iz roba in bo prinesla korespondenco med slikarjem Venotom Pilonom, ki živi v Parizu, in Izidorjem Cankarjem, ki živi v Ljubljani. No, Irene Mislej je napisala en kratek spremni tekst o Pilonu, jaz sem pa napisala en zelo dolg spremni tekst, včas me je težko ustaviti, o Izidorju in času in revoluciji in kaj se mu je zgodilo. No, in ko sem to delala in to raziskvala in domišljam si, da našla veliko novega, pomembnega,
sem se tako navdušila za Izidorja Cankarja in njegovo usodo, da sem ponudila mladinski knjigi, da bi mu posvetila eno knjigo v zbirki Album. To je ta zbirka, pri kateri jaz pogosto sodelujem, bogato ilustrirana predstavitev življenja in dela pomembnih ljudi. To je ta, kjer je išel tudi Vitomil Zupan, pa Boris Pahor, pa Mira Mihelič in Ciril Kosmači in tako naprej. In s tem se ukvarjam, raziskujem, spodbujam ljudi, da raziskujejo in pišejo in bomo Izidorju Cankarju, ki bo naslednje leto imel eno okroglo obletnico. Pozabila sem, koliko je številka, je 130 ali koliko leta 1886 je bil rojen. 130, ne? Ok, matematiki so slaba, ampak to nama bojo spregledali, ljubam. bo dobil eno pošteno knjigo, tako, no, mislim, pošteno, debelo, bogato ilustrirano in upam, da pošteno napisano, no, skratka, tako, da se da ne bo zamolčvala kakšnih stvari, ki so doslej ostajale zamolčane. Ne. To me zelo okupira, ampak to rada počnem in počnem z veseljem in strastjo. Najlepša hvala torej Alenki Puhar, da je prišla nocoj med nas. Mi voščimo še veliko ustvarjalnih uspehov. Računamo, da bomo predstavili tudi katero izmed teh del, ali tukaj, ali v knjigarni, ali kakorkoli v zamejstvu. Ja, ja, v redu, ja. In, Vino Pilon je vaš, tako rekoč, rojaka, ne? Ja. In hvala seveda vsem, ki ste tako pozorno sledili. Besedo pa dal predsednici. To je najlepša hvala. Najlepša hvala, gospe Alenki Puhar, za posebno bogato pričevanje o svojem delu in o načrtovanem delu še, ne, ki ga ima pri oki. Ne. Enako najlepša hvala tudi Ivotu Jevnikarju, ki je vodil na svojišnji večer. To je naslednji četrtek, bomo imeli pa v gosteh Slovence iz Kanalske doline, štirje gostje, in sicer Oswald Ewa, Ana Veda, Marija Mošic in Lučano Liste bodo predstavili življenje, kulturno in politično življenje v tem zadnjem času. Zato lepo vabljeni. Za ljubitelje glasbe pa bomo imeli, torej, če želite se priti na koncert, jutri zvečer in v soboto zvečer ob 8. uri v Komorni dvorani. Jutri zvečer imamo klavir in čelo, v soboto pa klavinet in klavir. Lepo vabljeni. Mi pa lahko nadaljujemo naš klepet tukaj pod lipami, bomo ponudili kapljico vina in zato, kdo želi ostati v naši družbi, je pač dobrodošel. Hvala lepa vsem še enkrat in lahko noč. Gone by the meter, you're right.